lepo pozdravljeni. V tem prispevku bom na hitro poskušal pokazati nekaj smernic o tem, kako se kako poteka zapuščinski postopek zlasti na sodišču, torej kaj lahko pričakujete in kako se te postopki na sodišču sploh odvijajo. Zdi se mi, da gre pri zapuščinskem postopku zlasti na sodišču za eno tako specifično situacijo, kjer je zelo pomembno, saj se vse odvija izredno hitro in običajno se ljudje niti ne zavedajo, kaj se je zgodilo, zato je vsaj neka pripravljenost na zapuščinskem postopku zelo pomembna. Uvodoma mogoče bi izpostavil, da zapuščinski postopki običajno v Sloveniji trajajo relativno kratek čas. Dejansko se pogovarjamo o 5, morda 10 minutah, kjer ljudje pogosto niti ne vejo, kaj vse se je zgodilo. Sodišče, sodnica ali sodnik na hitro povzameta, kaj je predmet zapuščine, potem poskušata ugotoviti, sodnik pač poskuša ugotoviti, ali je kakšen dogovor med dediči oziroma na kakšen način se stvari delijo. In seveda sodniku je v interesu, da se zadeva čim prej reši, ne pa toliko, da bo najbolj ekonomična za dediče. V vsakem primeru je dobro biti pripravljen na to, kaj se bo tam zgodilo, kaj se bojo dediči med seboj pogovarjali in je dobrodošlo, da se že prej, če ste v dobrih odnosih z ostalimi sodediči, pogovorite o tem, kaj bo kdo dobil, kako bi se delilo. Eden boljših načinov je zagotovo sklenitev dednega dogovora, kjer se dediči dogovorijo o tem, kaj bo kdo dobil. Če obstajajo že v tem uvodnem pogovoru določena nesoglasja, čudne situacije, kjer v bistvu ne veste, ali so neki skriti nameni, potem je to prvi alarm za morda obisk pravnika, odvetnika ali kakorkoli drugače. Zelo pomembno je torej se dogovoriti, preveriti, ali potrebujete odvetnika ali ne. Sicer za sam obisk zapuščinske obravnave ne potrebujete odvetnika. Prav tako lahko katerakoli poslovno sposobna oseba zastopa drugo osebo, torej ne rabi biti odvetnik, primer, da zastopate svojo mamo, očeta na neki zapuščinski obravnavi po recimo babici, stricu, teti ali ne vem komu. Torej, kot rečeno, zelo dobro je zadevo rešiti prej in kot rečeno, če se pojavijo neke težave, da jih probate predvideti in jih sproti reševati. Če slučajno zamudite zapuščinsko obravnavo, zadeva nima hujših posledic, seveda vam to odsvetujem, če ni nujno ali če se res ni zgodila neka nesreča oziroma neka stvar, zaradi katere niste mogli priti na zapuščinsko obravnavo. Dobra novica je ta, da se v primeru, da na sodišče niste uspeli priti, šteje, da ste dediščino sprejeli, torej ne trpite negativnih, ampak trpite pozitivne posledice tega dejanja. Lahko pa se že vnaprej pošle sodišču dopis, kjer navedete, da dediščino bodi si sprejemate, bodi si se ji odpovedujete. Zavedati se je treba, da se dediščini lahko odpoveste samo v celoti, ne samo za del. In če se želite odpovedati svojemu deležu, svoji dediščini, je pomembno, da to storite bodi si samo zase, bodi si tudi v imenu ostalih dedičev, se pravi tistih, ki so vaši potomci. Namreč, če se vi odpoveste dedovanju, bojo na podlagi vstopne pravice prišli v poštev vaši potomci, vaši dediči in bojo oni se potem odločali, ali bodo dedovali ali ne. Če se pa odpoveste v svojem imenu in v imenu svojih potomcev, potem v tem primeru seveda vi v celoti in vaš red odpade iz tega dedovanja. To bodo pogosto primeri, ko recimo eden od staršev umre in se pač zapusti ali prepusti ta drugi delež drugemu iz staršu iz kakršnega koli razloga. Moramo vedeti, da do vstopne pravice in do te pravice odpovedati se v imenu svojih dedičev pride v poštev samo pri zakonitem dedovanju, medtem ko če je v zadevi oporoka, potem to ne pride v poštev.
Kot sem že malo nakazal, lahko seveda tudi določen delež, svoj delež, ne določen, ampak svoj delež, celoten delež, odstopite posameznemu dediču, ki je povabljen k dedovanju, in v bistvu odstopite svojemu bratu, sestri ali kakorkoli drugače. Prej sem že omenil, da se nad zapuščini lahko sklene dedni dogovor, ki je zelo priporočljiv. In na zapuščini, potem ko se nekako sklene ta bodi si dogovor, bodi si se izda sklep glede na po zakonitem dedovanju, glede na deleže, kot posameznemu pripada, sodnik ali sodnica potem povzame to zapuščino, ugotovi, kdo so dediči, ugotovi, če je bila dana neka oporoka, in jo seveda tudi prebere. Če se z oporoko ne strinjate, seveda lahko zahtevate, da se razveljavi. Govorim, da se ne strinjate v kontekstu tega, da je bila ta oseba oporočno sposobna, kar so posebni pogoji, in v tem prispevku ne bi zgubljal besed. Tako da potem ta zadeva relativno, kot rečeno, se hitro zgodi in potem sodišče nekako oceni vrednost te zapuščine zaradi odmere takse. Za vas je to pomembno, kakšni zneski se dajejo. Običajno gremo tu z nižjimi zneski noter, da je taksa čim nižja. Seveda, če pa je interes, da obstaja nevarnost, če obstaja možnost, da boste pa recimo neko nepremičnino v kratkem prodali, potem pa tukaj je za razmisliti, ali se da nižja ali višja vrednost, recimo naprimer te nepremičnine, ker lahko to potem vpliva na kapitalske dobičke pri plačilu davka na kapitalske dobičke od odsvojitve nepremičnin. Če povzamem, torej pripravite se dobro na zapuščinsko obravnavo, pogovorite se z drugimi dediči, če so kakršnikoli nevarnosti, se raj posvetujte pred obravnavo. Imeli smo dobre primere, ko se je nekdo že pred obravnavo prišel pozanimati v konkretnem primeru, kaj paziti, kaj ne paziti, in so se stvari odlično potem iztekle. Če so stvari v redu, greste seveda lahko sami na obravnavo, lahko tudi, kot rečeno, koga zastopate. In mogoče za konec še enega kviskota, ki ga pa lahko izkoriste na katerikoli zapuščinski obravnavi, pa je to, da lahko enostavno v sredi obravnave, ko vidite, da so se stvari zapletle, da ne razumete, da je neka oporoka, da se je nekaj zgodilo, kar niste bili pripravljeni, pa seveda lahko zaprosite sodišče, da stvari ne razumete, da potrebujete pravno pomoč in da bi si vzeli odvetnika in proste, da se obravnava prestavi. Vse, kar je zelo pomembno, je to, da se to zapiše v zapisnik in da se ta obravnava potem prestavi. Ustrajati morate na tem, da se prestavi. Če noče sodnik prestaviti, zahtevajte vpis v zapisnik. Vedeti morate morda za konec še to, da zapisnik je sveta stvar. Vse, kar je zapisano v zapisniku, vse ima tisto pravno veljavo, kar je notri zapisano. In predno sodnica ali sodnik običajno diktira zapisnik, in če se s čemerkoli ne strinjate, lahko date svojo pripombo in rečete: gospa sodnica, jaz bi dal pripombo na to pa to, jaz se s tem ne strinjam. In sodnik mora to zapisati v zapisnik, če ne zapiše, vi zahtevajte, ustrajate. Ker določeni sodniki včasih zato, da postopek malo bolj hitreje, kot rečeno, in čisto steče, določenih stvari ne marajo preveč noter zapisovati, ker vejo, da lahko zaradi tega pride do določenih težav. To bi bilo na hitro vse, kar je treba paziti, ko greste na zapuščinsko obravnavo na sodišče. Kot rečeno, če je kakršnakoli nevarnost, da bodo zapleti, pa je morda potrebno razmisliti o tem, da gre z vami nek odvetnik. Včasih pridemo zraven bolj tudi zaradi občutka varnosti, kot pa da bi tam, bom rekel, naredili ne vem kakšno sceno, zgodbo ali česarkoli drugega. Tako da želim vam čim bolj uspešne obravnave in srečno.